Moulin Rouge, ki se nahaja v Parizu, velja za enega najbolj znanih kabaretov na svetu. Zato, da bi večerne predstave potekale nemoteno, pa poleg plesalcev in koreografov skrbi tudi več deset izurjenih obrtnikov. Za nastopajoče so med drugim ključnega pomena trpežni in udobni čevlji, v katerih se med plesom dobro počutijo. Čevljarje pa morajo hkrati poskrbeti, da se njihov videz ujema s kostumi in z odrom. Da bi izdelali en sam par čevljev za kankan, potrebujejo tudi do 60 ur. Ko gre za škornje za kankan, se najprej lotimo teh skic. To je naše delo. Škornji za kankan, ki se z vidika estetskega videza od začetka 20. stoletja niso spremenili, so naš najbolj tehnično zahteven čevelj. Z njimi bodo umetniki nastopali na odru. Gre za zelo športne nastope, ki so zelo, zelo intenzivni. Zelo pomembni so tudi kostumi, ki so pogosto okrašeni z različnimi kamenčki, bleščicami in peresi. Leta 1929 ustanovljeno podjetje Maison Février, ki velja za enega zadnjih še aktivnih izdelovalcev perja v okolici Pariza, že od leta 1957 oblikuje različne dodatke, ki krasijo kostume plesavk. Obrtniki pa vsako leto izdelajo tudi okoli 3000 metrov šalov iz nojevih peres. Vsako pero je edinstveno, saj ga je ustvarilo živo bitje. Nekatera so bolj čvrsta, druga bolj upogljiva in tako naprej. Izdelovalci pernatih okraskov moramo znati oceniti material in ga znati uporabiti tako, da so vsi izdelki bolj ali manj enaki. Tako so kreacije homogene. Na odru imamo veliko vaj in preizkušen kostumov, saj vse povezano z razkošjem in pompom. Tu pokažemo svojo magičnost in svoje tehnične spretnosti. Obrtniki imajo vedno polne roke dela, saj kostume nenehno vzdržujejo in popravljajo. Ker so nastopi plesalcev pogosto zelo energetični, se tudi oblačila s časoma nekoliko obrabijo. Kostumi so izdelani posebej za nas, oblikovani so tako, da lahko v njih še vedno plešemo in da so naši gibi svobodni in energični. Nekateri kostumi tehtajo tudi 5 ali 6 kilogramov, tudi tega se s časoma navadiš. Čudovito je, da lahko nosiš te kostume. Sploh ne razmišljaš o njihovi teži in o peresih, postanejo del tebe, zato se lahko premikaš skupaj s svojim kostumom. Moulin Rouge je bil ustanovljen že leta 1889 in je znan predvsem kot rojstni kraj sodobne oblike plesa kankan. Zgradba, ki jo krasi rdeč mlin, še danes velja za eno najpomembnejših turističnih atrakcij v Parizu, večerne predstave pa vsak dan privabijo okoli 1700 gledalcev.